V prodajalnah Steklarne Rogaška boste našli vse, kar potrebujete za dom, predvsem pa vse tiste male, velike pozornosti, ki poskrbijo, da bo ambient, v katerem živite, nekaj posebnega, da bo odraz vašega stila, življenjskega sloga in okusa. Od čistih linij do kosov, ki so nekoliko bolj zapleteni in umetniško navdahnjeni. Steklarna Rogaška že dolgo let poskrbi za vse okuse in domove s kolekcijami, ki nikoli ne razočarajo. Rogaška je trendsetter v svetu kristala. Smo tudi proizvajalci in proizvajamo za v bistvu vse znane blagovne znamke na svetu. In vse te ideje, ki jih dejansko ponujemo drugim, ujamemo tudi v naših izdelkih. Izredno nadarjeni in vestni oblikovalci Steklarne Rogaška poskrbijo za izdelke, ki so posebni, elegantni in vedno uporabni, kar so dokazali tudi v Frankfurtu na čudovitem sejmu Ambiente, kjer so sprožili pravi val radovednosti. Rogaškin kotiček je bil eleganten in hkrati avantgarden tudi s pomočjo originalne zavese narejene z kozarcev. Tudi ostali izdelki, ki smo si jih ogledali, so bili nekaj povsem drugačnega. Ravno prav moderni, hkrati klasični v svoji lepoti, so prepričali kupce in novinarje. Vse se je lesketalo in dišalo po najvišji kakovosti. Steklarna Rogaška vas te dni čaka z najnovejšimi kolekcijami kristala, ki so jih predstavili na sejmu Ambiente v Frankfurtu. Rogaška, ne, ima mnogo stilov in zdaj opredeliti se ni tako enostavno. Ne. In smo nekako spoznali pač ta style fusion, smo to poimenovali. Ne. In smo pol znotraj te besede style fusion iskali skupine, povezave, navezave in zato imamo recimo v zavesi, ne, imamo tudi vsak ta kozarček je v bistvu sestava treh različnih brusov. Imamo en delček modernega, ki se pojavi na modernem lustru, delček klasike, ki je klasičen in delček čustev, ki je čustven. Poskušali smo ujeti fuzijo raznih stilov, modernega, klasičnega, šli smo malo tudi romantiko v naravo. Namreč tudi, če pogledamo modo, vidimo, da se stili prepletajo, da najdemo razno razne in danes moderno praktično vse. V Steklarni Rogaška svoje bogato znanje izdelave in oblikovanja kristalnih izdelkov črpajo iz 350-letne tradicije. Pogosto praktično, nikoli pa tipično, zanesljiva izbira, ki združuje cenjene in priljubljene dizajne. Estetska dovršenost in funkcionalnost jim je omogočila, da vstopijo v številne domove, poslovne prostore in postanejo darila za različne priložnosti.